Dobrodošli v grajsko štalo v Ruševin gradu Hasberg pri Planini. Lepo, čudovito novo lokacijo na zelenem krasu. To je še ena od skrivnih večerij, ki jih organiziramo v skupni organizaciji z regionalno agencijo za razvoj notranjske oziroma zelenega krasa, zeleni kras. Drugače je tukaj doma škrat, ne? Ampak danes so nam pač odstopali za... Tako je. Za, da bo goste razvajal Bine Volčič, Vina Jerila. Tako da zdaj smo tik pred začetkom skrivne večerje, že malo vre. Pričakujemo krasen ambijent, sproščene ljudi, lep večer. Smo pa v bližini gradu Hasberg, kjer smo zdaj, to je bila njihova štala. Hasberg je graščina, ki so jo kubenski postavili v 18. stoletju v baročnem, klasičističnem in baročnem stilu. In je bila lovski dvorec. In zdaj se to društvo Škratovka tukaj trudi obnoviti, kar je ostalo od te dediščine. Lepo zdrav vsem, jaz sem Bine Volčič in vodim in sem lastnik bistroja Monstera v Ljubljani na Gosposke ulici 9. Danes smo pa tukaj na skrivni večerji na enem takem prečudovitem prostoru, kjer pripravljamo dobro okusno hrano, pristno pripravljeno s srcem. Kaj ne rečem, večer se krasno odvija in pripravili bomo 4 hodni meni, malo prigrizkov, ki smo jih že postregali, od domačega pršuta do inčunov, pa potem sledi še smuč z jurčki, lisičkami, pa jelenovo srce, ki je pa itak zvezda našega večera. Vse naše vine iz Kletigu Erila so predelene pod biodinamični metodi, se reče, spoštujemo zelo naravne ritme, tako da tudi vse vine so fermentirane spontano, brez dodanih kvasov, vse so brez filtracij in tako, kakor so, pridejo tudi v kozarec.